Ko so ukrajinske begunke začele prihajati v Slovenijo, sem se odločila, da bom začela z izvajanjem tečaja slovenščine. Odločila sem, kje bi to lahko izvedli in Zvonko Kustec, ravnatelj Ljutomerske gimnazije, tako je bil za in sedaj imamo ta tečaj v prostori gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Učence dobili so svoje zvezke, dobili so svinčnike in tudi imajo prostor, ki lahko pišejo in se učijo. Jaz sem se vzela učbenik v knjižnice, pripravila sem se delovne liste in tako jih zdaj učim. Pomaga mi pri tem moja prijateljica Olga. Sedaj smo že izvedli 8 ur tega tečaja, vedno prihajajo nove ljudi. Na prvem tečaju jih je bilo 17 udeležencev, sedaj jih je že vse skupaj 25, tako da število raste, ženske se menjavajo, ker nekatere ostanejo doma z otroke in tako včasih pride ena mamica na tečaj, druga pa pazi otroke, potem pa se zamenjajo. Danes smo dobili kar nove učence, ki so prišli iz Murske Sobote. To so mamice z otroki, ki hodijo na osnovno šolo 2, Murska Sobota. Imamo kar nekaj otrok med tečajnike. Povabili so nas tudi na Karitasov koncert, ki bo v petek, 25. marca za materinski dan. In po tečaju mislimo vsi skupaj udeležiti tega koncerta. Ko ne bo rekel, se čustvuje, ali karkoli, to je mogoče pre neprimerne besede, ampak tako pač je in hvala Bogu, da ste se našli in da imate možnost to skoristiti ta svoj čas tudi za spoznavanje neki drugi kulturi. Всім, скільки ви будете тут, це не важливо, якщо він хоче, що хоче, щоб чим зрієм все закінчилося, да? Ну, я вам сказав, що ви будете тут все время. Пошли вам мотив чисто, він дуже рад, що ви тут дуже знайшли кого-то другого, з ким пообщаєтесь. Ні, в школу прийшов. Зображує. Він все і зображує.